Odpadla veja jelenovega rogovja. V tem videu vam bom predstavil nekaj zanimivosti, dejstev o rogovih, predvsem pa o rogovju navadnega jelena. Povedal vam bom, kako poimenujemo posamezne dele jelenovega rogovja, kako ocenimo starost jelena na podlagi odpadle veje, nekaj o razvojnih stopnjah jelenovega rogovja in pa tudi, kako določimo, a je rogovje sveže odpadlo oziroma če je bilo v gozdu že dlje časa. To je veja jelenovega rogovja. Glavni deli jelenovega rogovja so: na spodnjem delu je tako imenovana roža. Zakaj roža? Lahko vidimo zelo malo domišljije. Ta del nam pravzaprav nikoli ni viden, razen ko rogovje odpade. Tukaj je pač povezava z kostnim nastavkom na lobanji. Potem imamo posamezne odrastke na rogovju. Imenujemo jih paroški ali pogovorno v lovskem žargonu tudi špice. Nekateri izmed paroškov imajo tudi svoja imena. Na koncu rogovja pa imamo tako imenovano krono. Krona je takrat, ko imamo 3 ali več paroškov. V tem primeru gre za vilo. Ne rečemo krona, ampak vila, saj sta samo 2. Lahko pa je na vrhu samo zaključek paroška in tako rečemo vrh veje. Kdaj je parožek parožek? Dolžina naj bi bila vsaj nekje 2 cm oziroma pogovorno, če lahko obesimo klobuk oziroma kapo nanj. Ta je res izredno majhen, vendar bi že štel za parožek. Treba pa razlikovati paroške, ki so majhni oziroma ne zraščajo, od paroškov, ki so odlomljeni. Kako do tega pride? Jeleni rogovje uporabljajo tudi za medsebojne boje. Tukaj gre tudi za velike, ogromne sile in seveda se tudi kakšen izmed paroškov kdaj odlomi. Tako parožek, lahko se tudi veja odlomi. Seveda tukaj vidimo, da še vsem kasneje jelen to rogovje drgne ob drevje in ta lom pravzaprav zaliže. Ni več ostrih robov. In to sta paroška, ki sta bila pač odlomljena. Poimenovanje paroškov. Prvi parožek, ki zrašča skoraj vedno, imenujemo nadočnik. Izrašča pravzaprav nad očmi, kot sem rekel, izrašča skoraj vedno. Naslednji parožek, ki pa ni vedno prisoten, pa je tako imenovani sivček oziroma lednik. Nekega pravila za izraščanje lednika pravzaprav ni. Včasih izraste, včasih ne izraste. Lahko tudi pri posameznem jelenu eno leto izraste, drugo leto ne izraste. Lahko na levi veji je, lahko ga na levi veji ni. Dolžina samega lednika zelo varira. Od zelo majhnega, malo daljšega in pa tako lahko še celo daljši
dolžine primerljiv z nadočnikom. Naslednji izmed paroškov se imenuje srednik. Zakaj srednik? Ker je nekje na sredini med rožo in pa krono oziroma vrhom veje. Izrašča praktično vedno. Tudi parožek nadočnik lahko izrašča takoj za rožo. Lahko izrašča nekoliko višje, kot primer tu. Razliko vidimo. Parožek sivča, kot že omenjeno, je lahko zelo kratek, dolg, lahko pa tudi izredno dolg. Skoraj lahko tudi daj prekaša v dolžini nadočnik. Tudi mesto izraščanja sivčka zelo varira, lahko je nekje na sredini med srednikom in nadočnikom. Lahko izrašča zelo kmalu po nadočniku, lahko še celo to, ali pa je nekoliko višje. Še ena značilnost pri parošku sredniku. Večinoma je res nekje na sredini rogovja. Še ena značilnost pa je ta, da ima glavna veja tukaj nek zalom. Vidimo, kako lepo potika, na mestu srednika je neka krivina. Tudi tukaj. Tu. Po temu se lahko tudi zelo razlikuje, ali gre za sivček ali za srednik, ker pri sivčku tega zaloma ni. Vidimo, tu ga ni, zdaj se pa pojavi. Pa še nekaj malega o samih kronah. Tudi krone imajo različna poimenovanja. Od avtorjev do avtorjev sicer zelo različna. Tukaj imamo nek primer čašaste krone. Zakaj? Ker je tukaj dejansko vdolbina, kamor bi lahko nekaj nalili kot čašo. Značilnost za čašasto krono je, da pravzaprav paroški izraščajo skorajda iz istega mesta. Se pravi, glavna veja se razdeli v 3 dele. Tukaj imamo eno tako imenovano dvojno deljeno krono. Tukaj vidimo, da se je veja najprej razdelila v vilo, nato pa se je vila še dodatno razcepila tu v 2 paroška in tu v 2 paroška in imamo 4. In tako pravzaprav krona dorašča z delitvijo obstoječih paroškov v kroni. Tukaj je tudi primer krone, ki ima 3 paroške. Kot vidimo, kot prvo je prišla delitev veje v vilo, potem pa se je zadnji parožek še enkrat delil v vilo. V večini primerov se v vili deli zadnji parožek. Kot tudi tukaj vidimo vila in potem delitev na 2. Oblika vile pa je lahko tudi različna. Lahko je taka, ko je jelen obrnjen proti nam in izrazito vidimo vilo. Lahko pa je taka, ko jelen gleda proti nam in je pravzaprav ne vidimo, od strani pa jo vidimo. To so vse zasnove za nadaljni razvoj krone. Zdaj, ko vemo, kaj so paroški, lahko tudi določimo levo oziroma desno vejo odpadlega rogovja. Paroški so vedno usmerjeni naprej. To je zadnja stran, to je prednja stran. Levo in desno jelenovo rogovje oblikuje nekakšen krog, odvisno posameznega do posameznega. Zato za levo in desno pogledamo krivino rogova.
rožki so naprej, krivina, levi rok. Rožki naprej, krivina. V to smer gre za desni rok. Levi in ponovno desni. Težje je to ugotoviti pri jelenu šilerju, ker ima samo en par rožek oziroma špica oziroma šila. Tukaj je zelo težko določiti, ali gre za levo ali za desno. Ocenjevanje starosti posameznega jelena glede na odpadlo vejo. Rogovje je vsako leto večje, daljše, bolj razvejano, masivnejše. In to je neka osnova, na podlagi česa določamo, gre za mladega jelena, srednje starega, starejšega oziroma ostarelega jelena. To je kratek, tenek rok. Gre za 2-letnega jelena. Ocenjuje se tudi po sami roži, ki je manjša, z majhnim obsegom. In pa še ena izmed stvari, izbočenost oziroma obočenost rože. Pri mlajših jelenih gre za izrazito izbočenost. Z vsakoletnim odpadanjem se zadeva manjša in pri starejših jelenih gre lahko že za vbočeno razliko. Še en primer mlajšega jelena. Izbočenost je vedno manjša, pri starejših jelenih, ko je že skoraj da ni, je že skoraj ravno oziroma obočena, kot že rečeno. Dolžina, masa, debelina, tudi obseg rože. Razlika med mladim oziroma starim jelenom je očitna. Kako določimo, je rogovje sveže odpadlo oziroma če je dlje časa ležalo v gozdu? Prva stvar, splošni videz rogovja. Sveže odpadel rog ima lepo rjavo barvo, lahko varira od svetlo rjave, temno rjave do skoraj črne. Rog je na pogled zelo lep, nima kakršnih koli znakov ugrizov in podobno. Pri roži imamo na obodu velikokrat tak rdečkast obroč, ki je pravzaprav strjena kri. Ko rog odpade, je pač to rana, jelen malo zakrvavi in to nam pove, da je bil rog sorazmerno svež. Tukaj imamo primer, kjer je lepa barva, nobenih poškodb. Nimamo pa več ostankov krvi. Rog je bil najden isto leto, vendar je že nekaj časa mogoče ležal. Odpadlo rogovje zelo radi živečijo tudi drugi prebivalci gozda. Miši, lisice, kuna. Tule je en rog, ki je po barvi, bi lahko rekli, svež, vendar vonj ni več ta prav. Pa rožki so nekateri že malo oglodani in pa roža, ki je že bolj rumenkasta, ni več lepo bela. Na samo ohranjenost
pa vpliva tudi glede na to, kje je rog jelena odpadel. Koliko je tam prisotnih drugih živali, ki bi ga morebiti žvečile, glodale. Kakšen gost je tam, a je to bolj suho okolje, je to bolj vlažno okolje. In pa tudi, kje točno je rog odpadel. Ali je padel na tla, v lužo, v kakšen potok, se je zaril, ga je listje zakrilo. Ali pa če odpade in se zatakne nekje, kjer je pravzaprav v zraku in je težje dostopen. Tak rog je ponavadi zelo lepo ohranjen. Tukaj pa imamo en ekstremen primer odpadle veje, ki je pa verjetno dlje časa ležala v gozdu. Leto, dve, mogoče 3. Vidimo, da so pa rožki zelo oglodani, tudi roža. Tukaj je že skoraj pregrižen. In pa tudi sama barva, kjer je črna. In ta barva ni bila naravno na rogu, ampak je nastala, ker je rog ležal v gozdu. Tukaj vidimo ta parožek je praktično črn, ker je bil nekje tu zarit v zemljo. Za tak rog vemo, da tudi približno ni svež. Najlažje pa seveda določimo s tem, če poznamo divjad, ki jo imamo v lovišču. In če poznamo tudi posamezne jelene, kakšno rogovje so imeli tisto leto, najbolj lahko določimo tako. Kar se tiče tudi teh ugrizov, tudi na svežem rogu se lahko že pojavijo. Namreč sveži rog ima privlačen vonj za živali, ki sem jih že prej omenil. In seveda je tudi odvisno, koliko je na tistem območju teh živali prisotnih. Če gre tudi za miši, je odvisno, ali je to mišje leto, ni mišje leto. Tako da samih dejavnikov je veliko. In stopnjo jelenovega rogovja se določi tako, da se prešteje število parožkov. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To pomnožimo z 2. Predvidevamo, da je drugo rogovje simetrično enako temu. 6 plus 6 je 12 in takemu jelenu rečemo 12. rak. Primeri posameznih razvojnih stopenj rogovja. Šilar oziroma pogovorno špicar. Enostavna šila. Slednja razvojna stopnja je vilar, kar pomeni 2 parožka na vsaki veji. Ni to 4 rak, ampak je vilar. Naslednja stopnja je šesterak, kar pomeni 3 parožke na vsaki veji. Večinoma gre to za nadočnik, srednjik in pa vrh veje. Naslednja stopnja je osmerak. 4 parožki na vsaki veji. Tu imamo 2 različni verziji. Osmeraka in pa ledniškega osmeraka. Tukaj gre za osmeraka, nadočnik, srednjik in pa vrhna vila. Tukaj imamo pa prav tako 4 parožke, vendar imamo nadočnik, lednik, srednjik in pa vrh. Tako da je to ledniški osmerak. Deseterak. Imamo ledniškega deseteraka, kar pomeni 5 parožkov, od tega tudi lednik. Nadočnik, lednik, srednjik
in pa vrhna vila. Ledniški deseterak. Deseterak pa je lahko tudi tak, da nima lednika, ima pa krono. Zato je to kronski deseterak. Krona, srednik, nadočnik. 5 paroškov, deseterak. Pri dvanajsteraku predpone kronski ni potrebna, saj zaradi števila dvanajsterak vemo, da je 6 paroškov na eni veji. Lahko pa imamo ledniškega dvanajsteraka. Ampak tukaj imamo zdaj nadočnik, srednik in pa krona s 4 paroški. 6 paroškov, dvanajsterak. Tukaj pa primer ledniškega dvanajsteraka. Nadočnik, lednik, srednik in pa krona s 3 paroški. In je to ledniški dvanajsterak. Še naprej pa imamo rogovje 14-teraka. Mogočno veliko rogovje. Z nadočnikom, lednikom, srednikom in pa krono s 4 paroški. Seveda bi lahko bil tudi 14-terak brez lednika. Pomembno je še tako pri primeru rogov, kjer so se paroški odlomili. Tukaj ne gre potem za 1, 2, 3, 4 za usmeraka, ampak je to vseeno ledniški dvanajsterak. Te dva sta se pač odlomila. Seveda pa pri rogovju lahko pride tudi do raznih nepravilnosti, ki so lahko posledica nekih mehanskih poškodb rogovja v času rasti, ker je, kot že rečeno, takrat mehko, da bi se jelen takrat s tem rogovjem zadev v kakšno ograjo, žico, karkoli. Ali pa so lahko tudi kakšne hormonske motnje. Tukaj imam en razmeroma neobičajen rog, kjer bi lahko rekli, da imamo nadočnik, sivček in pa srednika, mogoče skoraj da ni. In pa krona, ki je nekoliko neobičajna. Jelen je bil naslednjo leto tudi uplenjen, imel je poškodovano zadnjo desno nogo. Razne poškodbe se izražajo na nasprotni strani pri rogovju. Poškodba desne noge, levo rogovje. Naslednje leto je v kroni razvil še en parožek, na drugem rogu pa je bil samo šesterak, samo 3 paroške. Se pravi, zelo izrazito nepravilno rogovje. Bi pa tukaj lahko ta parožek smatrali kot parožek volčak, volčji parožek. To je parožek, ki izrašča nekje med krono in srednikom. Vsega pa v vsakem primeru vedno prišteva k kroni. Tukaj imam pa še en zelo ekstremen primer nepravilnosti, kjer rok pravzaprav težko bi karkoli sploh definiral. Mogoče tukaj nek manjši nadočnik, potem pa lahko bi rekli krona ali karkoli. Zakaj je prišlo tukaj? Mogoče mehanska poškodba, hormonska, kakorkoli. Taki rogovi so še predvsem zanimivi, ker so še izredno bolj unikatni kot vsi ostali. Tule je še en primer nekega nepravilnega odpadlega roga. Tukaj se je veja prav tako odlomila, mogoče še celo v fazi rasti rogovja, saj imamo nenormalno dolg lednik.
In pa še ena zanimiva nepravilnost pri enoletnem jelenu. Prav tako ga lahko smatramo za šilarja oziroma špicarja, saj ima samo šila, ki pa so obrnjena navzdol. Prišlo je do poškodbe kostnih nastavkov oziroma rožnic. Določitev razvojne faze, ko imamo oba rogova. Tukaj imamo najden par mladega jelena, nadočnik, srednjik in na obeh vejah krona, 5 in 5, 10 pravilni kronski deseterak. Tukaj imam tudi primer oplenjenega jelena, kjer so rogovi še na lobanji, kronski deseterak, krona s 3 paroški na obeh vejah, nadočniki in pa sredniki. Mlad jelen, drugo rogovje, 3 paroški na vsaki veji, pravilni šesterak. Predpona pravilni se uporablja, ko je število paroškov na levi in desni veji enako. Seveda pa temu ni vedno tako. Tukaj še eno rogovje mladega jelena, kjer vidimo tukaj 3 paroške, na levi veji pa 4. Sivček se je nekoč odlomil. Tako rogovje poimenujemo, ker imamo 7 paroškov, zaokrožimo navzgor 8, osmerak, nepravilni, ker je na eni 3 paroški, tukaj 4 in pa še ledniški, saj je bil tukaj lednik. In je to nepravilni ledniški osmerak. Pa imamo nadočnika na obeh vejah, prav tako sivčka oziroma lednika, srednika sta tudi povsod prisotna. Na levi veji pa imamo krono s 3 paroški, tukaj pa samo vilo. 11 paroškov, 12 rak, nepravilni in nepravilni ledniški 12 rak. Tukaj imamo še en primer starejšega, zrelega jelena. Ta sivčka oziroma lednika nima. Ima pa na desni veji krono z 4 paroški, na levi pa z 3. Nadočnik je bil odlomljen, še vseeno ga štejemo. Skupaj 11 paroškov. Ponovno gre za nepravilnega 12 raka. Kot že omenjeno, pri jelenu se na podlagi rogovja lahko zelo enostavno določi, kateremu jelenu pripada rogovje. Ima neke specifične krivine, obliko krone, kot pač že omenjeno. Tukaj imam še en primer tega jelena in pa rogovje enega leta prej. Vidimo, da je zadeva identična, s to razliko, da je pri tem rogovju v kroni razvil še en dodaten parožek. Tukaj imam primer 2 rogov, ki pripadata istemu jelenu. Imam rogovje šesteraka. Čez 2 leti najden rog osmeraka. Če rogova damo skupaj, vidimo, da je krivina identična. Tudi koti izraščanja paroškov, oblika
rože in vemo, da gre za istega jelena. Z razliko, da je tu razvil vilo. To bi bilo to. Video je namenjen predvsem lovcem, lovskim pripravnikom, ljubiteljem narave, ljubiteljem živali in podobno. Pa da ste se kaj novega naučili. O sami rasti in poteku rasti rogovja pa v naslednjem videu.